Lepo pozdravljeni. Število okužb s COVID-19 še vedno narašča, rast pa ni več tako zelo strma. Zaradi nekoliko spremenjenega načina testiranja je najboljši pokazatelj trenutne epidemiološke slike število bolnikov, ki jih sprejmejo v bolnišnicah. Trenutno je hospitaliziranih 979 bolnikov s COVID-19. Nekatere bolnišnice praktično pokajo po šivih, kar se zasedenosti bolnikov s COVID-19 tiče. Mednje sodi tudi splošna bolnišnica v Murski Soboti. Včeraj je število postelj po slovenskih bolnišnicah namenjenih bolnikom s COVID-19 prvič preseglo številko 1000. V splošni bolnišnici Murska Sobota so že zdavne presegli načrtovanih 95 COVID postelj, saj imajo z današnjim dnem 109 pacijentov s koronavirusom, ob tem pa še 15 na intenzivni negi. S tem po besedah strokovnega direktora dr. Danila Grabarja sodijo med najbolj obremenjene bolnišnice v Sloveniji. Trenutno imamo res zasedeno daleč več postelj, kot smo pričakovali. Danes zjutraj je ta številka 109 akutnih postelj zasedenih in še 15 intenzivnih postelj. Mi smo nekako v najbolj črnogledih projekcijah to številko imeli v mislih. Danes je že povsem napolnjena in stalno novi pacienti prihajajo, tako da res intenzivno iščemo še nadaljne rešitve. Seveda se v bolnišnici več čas ozirajo, kje zagotoviti še dodatne posteljne zmogljivosti. Zaenkrat imamo dogovor preko ministrstva z ostalimi bolnišnicami, da pacijente, tiste, ki so sposobni transporta, lahko nameščamo tudi po drugih slovenskih bolnišnicah. Vendar je problem, ker veliko pacijentov je tako prizadetih, da je transport enostavno ne pride v poštev. Zato za take poskušamo res najti še dodatne rezerve pri nas. Ves čas se tudi soočajo s pomankanjem ustreznega strokovnega kadra, tako zdravnikov, kakor tudi usposobljenih medicinskih sester. Spet bom izpostavil težavo za kadri, ki bo skrbel za te paciente. Same postelje, fizično sobe bi se dale najti, vendar nekdo mora poskrbiti za vse potrebe teh pacijentov. In tukaj je ta problem, ki še zbile ostaje neodgovorjen, kje najti zadosti kadra, sploh pa ob dejstvu, da tudi naši zaposleni zbolevajo. Pomurska regija v tem trenutku sodi med epidemiološko najbolj obremenjene regije. Nova žarišča so v občini Beltinci in Murska Sobota. Tudi to dejstvo po svoje vpliva na pritisk po novih posteljnih zmogljivostih v bolnišnici. Izgleda, da je tudi pri nas veliko starejših pacijentov, ki pač nima nikogar doma, ki bi zdaj v teh trenutkih oslabelosti, odpovedovanja nekih funkcij za njih poskrbel in preprosto morajo biti sprejeti bolnišnico, drugače se stanje neodložljivo oziroma nepopravljivo poslabša. Tako da za te vse skrbimo in res tukaj mislimo, da vse tiste kompromisi, ki smo jih nekako v preteklosti delali, imajo zdaj posledice, da je to zdravstvo bolj obremenjeno, da nismo tudi kadrovsko ustrezno obskrbljeni, zato so vse te težave toliko hujše kot pa kje druge po Sloveniji. Danes je soboško splošno bolnišnico obiskala tudi državna sekretarka Jelka Godec in po pogovoru z vodstvom in ogledom bolnišnice vtise strnila v naslednje besede. Trudijo se maksimalno, tako da res vsa zahvala tudi na intenzivnem oddelku, ki smo si ga ogledali. Moram reči, da osebje, kljub temu, da je utrujeno, pa vendarle pomaga. Včasih je zelo težko, tudi vsi ukrepi, ki so bili sprejeti, so bili seveda sprejeti z namenom, da se omeji ta epidemija, da se tudi zmanjša število obolelih na oddelkih. Pa vendarle je treba se zavedati, da če bomo vsi spoštovali te ukrepe, ki so bili dani strani ministrstva, strani vlade, potem lahko zmanjšamo to epidemijo, drugače pač žal ne gre. Med 162 hospitaliziranimi pacijenti s COVID-19 je doslej žal zaradi posledic umrlo 11 pacijentov. Učinki ukrepov se že kažejo. 30. oktobra smo bili na najvišji točki, incidenca pada, tudi število R, koliko ljudi nadalje okuži ena oseba, pada. Po predvidevanjih vladne skupine za COVID-19 bi lahko na nekoliko spodbudnejše številke prišli v roku 3 do 4 dni, je napovedal vladni govorec Jelko Kacin. Srečujem trenutno z problemom posteljnih kapacitet v slovenskih bolnišnicah. Ko spremljaš tudi evropsko dogajanje, ti je kristalno jasno, da se Slovenija zaenkrat odlično spopada z epidemijo. Ne glede na to, da smo imeli enega najvišjih in najhitrejših rasti števila okužb, še vedno slovensko zdravstvo deluje, še vedno
dobijo oskrbo vsi, ki jo potrebujejo. In v resnici se je v teh nekaj tednih zdravstveni sistem izredno prilagodil novim razmeram. Jaz mislim, da je bilo tudi kar dosti pomembnih in mislim, da odločitev v pravo smer sprejetih tudi v okviru dela Ministrstva za zdravje. Namreč po eni strani smo zagotavljali seveda vsem bolnikom, tudi tistim, ki se ne zdravijo zaradi COVID-a, kar se da dolgo, seveda možnost pravočasne, hitre obravnave. Res pa je, da v zadnjem času, ob velikem številu seveda COVID bolnikov, da se redni programi pač prilagajajo oziroma zmanjšujejo na račun seveda povečanega števila težjih obolelih zaradi novega koronavirusa. Za predstavo morda, kako se je sukcesivno seveda spreminjala situacija v bolnišnicah. Podatke seveda dobivate redno, praktično dnevno, ampak če smo imeli še 16.10. 227 postelj v bolnišnicah namenjenih za COVID bolnike in 54 intenzivnih postelj, je situacija danes po parih tednih 821 postelj, s tem, da jih imamo še ene par v rezervi, in 150 postelj v intenzivni terapiji, s tem, da smo ponovno dali poziv izvajalcem, da povečajo število intenzivnih postelj v naslednjih 10 dneh še za dodatnih 100. Minister za okolje in prostor Andrej Vizjak je bil na torkovem testiranju za novi koronavirus pozitiven. Čeprav se počuti dobro in ne kaže znakov okužbe, je bil v samoizolaciji že od torka 27. oktobra. Kot so zapisali na ministrstvu, vira okužbe ni mogoče določiti, a se je Vizjak po vsej verjetnosti okužil od žene. Ta je bila prav tako pozitivna in se je verjetno okužila ob stiku z obolelimi na delovnem mestu v splošni bolnišnici Brežice. Vizjak je tako drugi minister Janševe vlade potrjeno okužen z novim koronavirusom. Poleg njega je bil namreč na rutinskem testiranju po vrnitvi iz tujine 23. oktobra pozitiven tudi zunanji minister Anže Logar. Ta je bil tudi na ponovnem testiranju še vedno pozitiven, počuti pa se relativno dobro. Prvi val epidemije novega koronavirusa je nekako zaobšel občino Lenart, kjer so imeli le nekaj posamičnih primerov okužb. Drugi val pa jim ni prizanesel, saj je v največjem socialno-varstvenem zavodu v Sloveniji, v Hrastovcu, v tem trenutku okuženih več kot 30 varovancev. V občini so se na sestanku štaba civilne zaščite skupaj z vodstvom zavoda Hrastovec in epidemiologi ter zdravniki odločili, da s preselitvijo dela zdravih oskrbovancev sprostijo zmogljivosti na lokaciji zavoda Hrastovec. Situacija v Lenartu je še naprej zaskrbljujoča, pa ne toliko zaradi razširjenosti okužb s koronavirusom med prebivalstvom, temveč zaradi izbruha okužb v največjem socialno-varstvenem domu Hrastovec, kjer so testiranja pokazala, da je med varovanci 30 okuženih. Ja, glejte, tega smo se pravzaprav najbolj bali, da pride okužba v zavod Hrastovec, kjer je 350 oskrbovancev, ali pa v dom za starejše. Hvala Bogu, v domu za starejše, v domu svetega Lenarta v tem času ne beležimo okužb, v Hrastovcu pa je ravno obratno. Po dogovoru z vodstvom doma v Hrastovcu in epidemiološkimi strokovnjaki in v skladu z načrtom v primeru epidemije, kar je bilo tudi predvideno, so kot začasno rešitev poiskali selitev varovancev v športno dvorano v Uličini in v športno dvorano v Lenartu. To je bilo sklenjeno na včerajšnjem sestanku skupaj z epidemiologi iz Maribora oziroma zdravstvenimi delavci, kateri skrbijo za zdravstveno varnost v zavodu Hrastovec. Ta odločitev je bila včeraj sprejeta, začeli smo s pripravami in danes bodo, mislim, da bodo danes že prvi preseljeni. Gre za, mislim, da okrog 54 neokuženih varovancev, kateri bodo nameščeni v športno dvorano v Uličini, in s tem se bodo sprostili prostori na območju zavoda za rdečo cono.
Vse poteze, ki so jih oziroma jih bodo v Lenartu potegnili v naslednjih dneh, so usklajene in dogovorjene strokovnjaki z področja epidemiologije. Glede, zavod ima poskrbljeno, za, torej stroka Mariborski zdravstveni dom in epidemiologi iz Maribora pokrivajo zavod Hrastovec in oni pač svetujejo in sprejemajo odločitve, mi pa pač v okviru svojih pristojnosti pač sprejemamo svoje odločitve. Športna dvorana v Voličini bo tekom dneva že pripravljena za sprejem prvih zdravih varovancev iz Hrastovca. Težko si predstavljamo, kakšne usodne posledice bi bile v zavodu Hrastovec, kjer je okoli 350 varovancev s posebnimi potrebami, če bi prišlo do večjega izbruha bolezni COVID-19. V Evropi je v začetku oktobra potekala obsežna policijska operacija proti trgovini z otroki, v kateri so prijeli 388 ljudi. Prepoznali pa so še 19 dodatnih osumljencev in sprožili 40 novih preiskav. Skupno so odkrili 249 potencialnih žrtev trgovanja z ljudmi, od katerih je najmanj 61 mladoletnih. Pri 107 žrtvah starosti še niso uspeli določiti. Kot navaja Europol, so tarče trgovcev z ljudmi najbolj ranljive skupine, med katerimi so tudi otroci, ki jih prodajajo z namenom spolnega in delovnega izkoriščanja. Kriminalci jih tudi vsilijo v prosjačenje ali kazniva dejanja, kot je tihotapljenje nezakonitih dobrin. Znotraj Evropske unije so v trgovino z otroki najpogosteje vpleteni njihovi sorodniki. Operacijo so usklajevali Europol, Portugalska, Španija in Velika Britanija. V njej pa je skupno sodelovalo 12 držav, tudi Slovenija. Poglejmo še vreme. Danes bo občasno rahlo deževalo, na Primorskem pa bo suho z burjo. Jutri bo na Primorskem sončno z burjo, drugod se bo počasi jasnilo. Jutri bo sprva pretežno oblačno, čez dan se bo jasnilo, na jugovzhodu šele zvečer. V petek in soboto bo pretežno jasno, zjutraj bo ponekod slana. Na Primorskem bo predvsem v petek še pihala šibka burja. Po kotlinah se bo v jutranjih urah začela pojavljati megla. Hladna fronta se pomika čez vzhodne Alpe in severozahodni Balkan, za njo se od zahoda nad srednjo Evropo širi območje visokega zračnega tlaka. Nad naše kraje priteka od severovzhoda hladnejši in vlažen zrak. Toliko za enkrat z moje strani. Hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.